drugo predavanje na podobno temo, prvo je bilo lansko leto, malo širše, zdaj bom povedal nekaj o 11. septembru oziroma o tem, kaj zdaj po 10 letih pravzaprav vemo o tem dogodku. Zdaj, tukaj imamo neko uradno zgodbo, tistega dne so ugrabili 4 letala, tukaj so številke letov, to je 1975. Dve letali sta se zaleteli v World Trade Center, eno v Pentagon, v zadnjem pa naj bi prišlo do upora potnikov in zato naj bi pristal na tleh v Pensilvaniji. Ugrabitelji naj bi bili islamski fanatiki, 19 naj bi jih bilo, eden ni uspel priti in zato so ga potem Musavija so pred kakšnih par leti potem obsodili. Žrtve, skoraj 3000 mrtvih, še vedno pa umirajo predvsem tisti reševalci, gasilci in policisti, ki so se prvi pojavili na prizorišču. Uradni krivec za napade, to pa vemo, je pa Osama bin Laden in pa njegova Al-Kaida. No, čez 3 tedne so ZDA napadle Afganistan, najprej so seveda zahtevale od talibanov, da naj jim predajo bin Ladna. Talibani so rekli, v redu, mi vam ga damo, ne, ampak dajte nam kakšne dokaze, da je to res, da stoji on za temi terorističnimi napadi. Ne. Ker pač ni bilo dokazov, jim niso poslali, so jim pa poslali bombnike in napadali državo. Ne. Vendar dejstvo je, da FBI nikoli ni iskal bin Ladna zaradi terorističnega napada 9.11. Še vedno si lahko ogledate njihovo spletno stran, to je zdaj ta nova slika, odkar so umrli, spremenila se je sam dom, da pač piše, da je pač umrl. In če preberete tukaj, zakaj ga iščejo, iskali so ga zaradi terorističnih napadov leta 1998, 11. september, ni omenjen. Ko so enkrat prišli v Afganistan, so nekje v neki luknji najdel nek videokaseto, na kateri je Osama bin Laden priznal, da je sodeloval pri tem. Ne? No in tukaj je pa primerjava Osama bin Ladna, ki ga vidite tudi tukaj, je suh, koščen možakar. Ale sinko debelinko, naj bi bil pa Osama bin Laden na tistem videu. Ne? Jasno je, gre za neko montažo in brezvezen poizkus, da manipulirajo in prikažejo, da upravičijo svoj napad na Afganistan. No, zanimivo je predvsem, kdo vse ne verjame v to uradno zgodbo. Ne? In tukaj najdemo, kot sem že rekel, FBI je prva. Ne? Na njihovi spletni strani ga ne iščejo, se pravi, ne verjamejo, da bi bil res. In tudi, ko so nekoč neki novinarji vprašali FBI, zakaj ga ne iščejo, so pa čekali, da nijo dovolj dokazov, da bi napisali na spletno stran, da ga iščejo zaradi tega. Ne? Med temi najdemo visoke oficirje ZDA, tudi dva primera bo dal, razni bivši agenti CIA, FBI-ja, piloti, gradbeniki in arhitekti, gasilci, univerzitetni profesori, celo en Nobelov nagrajenc, je sodeloval pri enem filmu, ki so ga posneli, dokumentarnem filmu. Prav kar lepa skupina raznoraznih ljudi. Pred leti sem govoril z enim pilotom Adrije in je rekel, da bi se zaletel v World Trade Center je potreben čudež, da bi se zaletel v Pentagon, tudi čudež ni mogoč. Pilot, ki vsak dan prevaža potnike, pravi, da se ni sposoben zaleteti v World Trade Center, predvsem ne, z maksimalno hitrostjo, kot so to naredil tile trije pravzaprav teroristi, ki nikoli v življenju niso vozili potniškega letala. No, ameriški piloti so organizirani imajo svojo spletno stran, piloti za resnico 911. In takrat, po 11. septembru, so zaprli zračni promet, piloti so ostali na tleh brez dela in nekateri med njimi so se usedli na simulator letenja, in sicer za Boeing 737, ki je manjše letalo kot Boeing 767, se pravi manjše, bolj okretno. Pa kljub temu se nihče ni uspel zaleteti v stavbo na simulatorju. Nihče ni v prvem poskusu
in pa nihče ni, ni uspel z maksimalno hitrostjo. Ne? Eden od njih pravi, da šele, tukaj sem napisal pristajalna hitrost, on dobesedno pravi, da si s tako hitrostjo, kot se je tam uspel zaleteti na simulatorju, si on letala ne bi upal voziti. Se pravi, ti teroristi, če so vozili ta letala, so bili res neki super piloti, ker ti noben normalen pilot, ki vsak dan vozi letala, ni tega sposoben ponoviti. Ne? No, gremo malo na dogajanje pred 11. septembrom, ki je zelo zanimivo. Še po leti 2001 so potekala pogajanja s talibani o graditvi plinovoda. Takrat sta bile v igri pravzaprav dve podjetji. Eno je bilo ameriško Unocal, drugo je bilo pa neko argentinsko podjetje. Obstaja en podatek, da so na koncu talibanom zagrozili, da ali bojo zasuli z denarjem ali pa z bombami. Potem konc julija je podjetje Silverstein Properties, to je največje nepremičninsko podjetje v ZDA, je dobil v upravljanje za 99 let World Trade Center, se pravi stavbe od 1 do 6, medtem ko lastništvo 7. so pa že imeli. Ne? In kar je zanimivo, da je najemnik dobil tudi pravico do zavarovalnine v primeru terorističnega napada. VTC je že bil tarča terorističnih napadov, pa kljub vsemu ga nikoli niso zavarovali za to. Ne? Sedaj se pravi, julija, konc julija so naredili pogodbo v vrednosti 3,6 milijarde dolarjev za zavarovanje v primeru terorističnega napada in 6 tednov potem, ko so bile sklenjene pogodbe, je dejansko prišlo do tega. No, potem je tale gospod Silverstein, je glede na to, da sta, bila to, da sta bili dve letali, je tudi zahteval preko sodišča dvojno odškodnino v določenih, v nekaterih primerih jo je tudi uspel iztožiti, v nekaterih ne. Ne. Tako da znesek, ki ga je zaslužil s tem, se pravi zaslužil dobesedno v 2 mesecih, je bil nekje med 3,6 in pa 7 milijardami dolarjev. Poleg tega ima še vedno pravico, da zdaj gradi gor stavbo, kakršno pravzaprav želi. No, v World Trade Centru so vedno imeli neko obsedeno stanje, bom rekel, varnost, povečano stopno varnosti in praktično tik pred 11. so stopno nevarnosti zmanjšali in umaknili so tudi vse pse, razen enega v kleti, ki so bili trenirani za iskanje eksploziva. Tudi piloti so od leta 1961, se mi zdi, ko je nastopila iz časa kubanske krize, no, se mi zdi, da bilo, so imeli dovoljenje za nošenje orožja v kabini. 2 meseca pred tem dogodkom so to prepovedali, nihče nikoli ni pojasnil, zakaj in kdo je dal pravzaprav ukaz, da se orožje pilotom oduzame. Zanimiv je podatek o zasedenosti letal in vidimo, da je tukaj le, samo 14 do 48 odstotna zasedenost, običajna je nekje na teh letih 70 do 90 odstotna. Ne? Sumljivo majhna, k temu pa bi lahko še dodal podatek, da še to majhno število, če pogledamo spisek žrtev, oziroma tistih, ki so dobili odškodnine za njihovo smrt, jih četrtina manjka. Se pravi, četrtina sorodnikov od tega že tako majhnega števila se je odrekla cirka 1,8 milijona dolarjev odškodnine. Malo težko bi verjel, kakšen, že rečem, ampak četrtina pa verjetno ne. Tako da še ta številka je verjetno prenapihnjena. Dogajanje na borzi. Je bilo tudi zanimivo, predvsem največ tukaj imajo te put in call opcije. To so pač neke te finančni instrumenti, kakršni so nas pripeljali tudi v to krizo leta 2008, ko se trguje z upanjem, da bojo delnice ali padle ali rasle in da boš zaslužil. Ne? No in takrat predvsem pik je bil 6. septembra, izredno velik porast put opcij
za podjetja, za katera se je vedel, da bojo zgubljene vrednosti, in call opcij za podjetja, za katera se je lahko sklepalo, da jim bo vrednost delnic zrasla. Ampak to res to ne gre za majhne razlike, to gre za nekaj desetkratni porast v primerjavi z nekim drugim normalnim dnem. Takega porasta niso nikjer imeli. Ne? No in še zadnja zanimivost je bila 10. septembra. Donald Rumsfeld je povedal, da je v Pentagonu izginilo neznano kam 2300 milijard dolarjev. To bi bila silna novica za Ameriko takrat, ne? Če ne bi bilo 11. septembra pač še večje novice, se pravi ta napad. Na to se je, ta znesek se je praktično potem pozablo. Namesto, da bi začel vrčevati v Pentagonu in gledati, kam gre denar, so proračun še veliko povečali, zato da so poslali vojsko v Afganistan in kasneje v Iran. Verjetno še dalje izgineva denar po teh istih ustaljenih poteh. Ugrabitev letal. Moramo reči, da je zelo slabo dokumentirano. Kot po naključju so ti ugrabitelji šli na dva letališča, kjer niso delovale varnostne kamere. Tako da pravzaprav nimamo iz dveh letališč imamo posnetke, iz dveh nimamo. In tako da sploh ne vemo, a so bili ti ljudje na letalih ali niso bili. Potem, ko so intervjuvali tega človeka na okencu, kjer sta se Mohamed Atta in Alomari čekirala, je dal zanimivo izjavo. Ne? In sicer, ko je zagledal Atta, je rekel, da je tako grdo je izgledal in rekel, si je mislil, če tale ni, ne zgleda kot en arabski terorist. Ne? Pa sem pa le pogledal, pa sej sta čisto normalna človeka, v kravati pa v obleki. No, ampak, ko so mu pa pokazali posnetek varnostne kamere, se pravi, takoj od njega, ko sta šla skozi čekiranje, to je bilo minutka ali dve kasneje, nista imela na teh posnetkih nimata ne rekelca, ne kravate. Se pravi, sta v tisti naglici, ker sta zamujala sta na avion, sta se uspela še nekako preobleči. To ne kaže, da nekako ni verjetno, da gre za neke druge posnetke. Zanimivo je, da so ugrabili 4 letala, ne da bi en sam pilot sprožil alarm. Kljub temu, da bi kabina po predpisih mora biti zaklenjena. Spravo, da bi v enem to naredil v redu, ampak v 4 je pa precej sumljivo. No. Na kar so ugrabitelji so prekinili komunikacijo s kontrolo poletov, spremenili so smer in izklopili so signal za identifikacijo. Po predpisih, če se zgodi katerikoli od teh treh dogodkov, je ta zvezna služba za letalstvo dolžna obvestiti vojsko in NORAD more poslati lovce, da pogleda, kaj se dogaja. Tisti dan so se vsi trije dogodki zgodili, pa kljub temu je trajal precej časa, predno je NORAD poslal prve lovce v zrak. No, izkazali se je tudi, da so nekateri od teh 19 ugrabiteljev so še živi, dali so intervjuje, zahtevali opravičila. Med drugim tudi oče Mohameda Atta je v intervjuju za en angleški časopis zatrdil, da se je z Attom pogovarjal še 12. septembra. Za Mohameda Atta velja, da je bil pravzaprav agent, ameriški agent in ne nek terorist. Potem je zanimivo, da so potniki in pa nekatere stevardese telefonirali z aviona. Z aviona ne moš telefonirati, gor ni signala. Se pravi, prenosnik, lahko se igraš igrce na njemu, ampak telefonirati preprosto ne moreš. Zelo redko kje nad kakšnimi hribi mogoče, načeloma pa ne. No, pravzaprav se pojavlja zanimivo vprašanje, a se je sploh zaletelo letalo. Ne? Zdaj verjetno ste vsi že videli kakšne posnetke, ne? Ampak tukaj je, tole je recimo posnetek prvega letala. Posnetek je nastal na ključno. Ste videli kakšno letalo?
bil velik vojnik. Niste ga videli, ne? Kaj pa z druge strani, če je prišel? Ne, ne, iz te strani. Kamera gre, kamera je sledila zvuku. Zvuku je sledila. Dakle, lahko ima bolj počasno posnetko predvajati film. Ne, počas ga ne morem, da ga lahko vam zaustaviti. Ne? In tale, mehna lisa se vidi. Mehna lisa, ampak to ga vidi tik pred, težko je ujeti. Ne? Jaz imam program, pa si to lahko pa slikco po slikco pogledam. Ne? Ampak dejansko, tale ga ne vidiš letala. Bilo je, pa glede na to, da je Boeing 767 je dost velik, bi se ga mogel kaj videti. Ne? No in to je edini posnetek, ki ni ameriški. To so naredili Francozi, ki so takrat snemali tam en dokumentarc in so ga ujeli. No, da bom zdaj ostavil. Vedete to, gremo še malo počasno naprej. Vedete, to je tole, ne? V šestih sekundah pravzaprav tukaj leven zagledamo oken. In kaj je to? Zagledamo ogen. In kaj je to? To je luknja krila. Se je nekako dobesedno izžarela šele po šestih sekundah. Dobro. In potem je zanimiv še en podatek, to je bilo let 11, F-11. In obstaja komunikacija med FAA-jem in NORAD-om, v katerem je ta uradnik FAA-ja je rekel, da je ugrabljeno eno drugo letalo. Prav F-11 je še vedno v zraku. Ni se 11-ka zaletela v World Trade Center in je še vedno v zraku. Ne? Tega tudi nihče nikoli ni pojasnil. No, tole je pa napad na VTC-2. Tukaj je malo več posnetkov, ampak... Taka lepa slika letala, ki se zavrti. Takole noter in ampak kaj so pri drugem posnetku pravzaprav videli priče? Ne? Tale letalo, ki ste ga videli, pravzaprav temen je. Ne? Ne morate definirati, kakšne barve, kateri firmi je pripadal in tako. Nekaj tamnega je priletelo. Ko so intervjuvali novinarji, en je rekel, da je priletel izstrelek, manjše letalo, veliko letalo, temno letalo, vojaško letalo, eksplozija bombe je eden trdil, da sploh ni nič priletelo, ampak da je bila eksplozija bombe. Ne? Se pravi, iz tega, kar so priče povedale tam na licu mesta, ne veste nič. Vse je možno in nič, ne. No, ampak tole je pa, tole sem jaz doma povečal posnetek tega letik pred koncem sem ustavil. In tukaj le, če pogledate tole letalo, ko je ravno odrezano, med tem, ker ni nobene napake, vdrtine ali karkoli v zidu. Le, če grete na YouTube, upišete Theory of Ghost Plane, bo tam v filmčku nekdo lepo prikazal, kako se naredi tak posnetek in tudi tam boste videli letalo, kako ga on naredi, kako je takole ravno odrezano. Tukaj gre za montažo. Ne? In teh filmov, če pogledamo k posnetke, no se to bomo prišli zdaj, tole so pa posnetki tistega dne, ki so jih kazale televizijske hiše. Ne? In kakor vidite, tist dan je bil lep, sončen dan v New Yorku. Pogledajte te posnetke, pa mi govorite, na katerem vidite lep, sončen dan. Zanimivi so, različne podjetje imajo, praktično enake slike. Ne? Ali pa zelo podobne, posod pa od tele modre do take oranžno, rjave, neke. V glavnem, nobena hiša ni imela dobrega posnetka takratnega dogajanja. Ne? Ena je pokazala, samo pri eni se lepo vidi, kako nekaj prileti proti stavbi, ampak še tisti posnetek pravzaprav je glih tako nekaj mehnega, se vidi, s tem, da obstaja tudi nek film,
kjer so se spravili eni secirati te posnetke in pravijo, da tudi tisto, kar mi danes še vedno lahko dobimo, mislim, da imam tlele, ne nimam, v arhivu filmskem za 11. september, da je tudi to že spremenjeno. Ne. Kljub temu pa so še vedno ostali taki slabi posnetki. Aha, tukaj sem napisal. Ja. Tole je naslov, kjer si lahko pogledate celotni program 11. septembra za 5 različnih televizij. No, tole sem v bistvu čisto slučajno zanč najdu ta posnetek. V enem od teh, v tistem filmu so govorili, da iz obtrka prleti del nos ven iz stavbe. No, in če pogledamo tale filmček. The airplane struck. The airplane struck. Zdaj opazno. Če niste, gremo počas naprej. To so pa zdaj samo slike iz tega filma. To je začetek. Tole je drugi, kjer je letalo tik za stolpnico. Tukaj le pogledajte, je pogledala ena pika ven. Na naslednjem posnetku je ta pika že manjša, ampak če dobro pogledate, vidite, da manjka, ko bi nekdo radiral, da besedno manjka tudi del stolpnice, pa to nisem jaz delal. Tukaj le je pika popolnoma zginila, pa še malo več manjka stolpnice. Tukaj le je pa potem se začela eksplozija. In to, kar pravijo tam v umnem filmu, pravzaprav je, da oni so, da se ti posnetki, ki jih danes najdemo na arhivu, vse razlikujejo od tistega, kar so oni posneli na video kasete 11. septembra doma. Ne. In ravno na to so oni upozorili, tukaj le se pa potem res najdem med tem, ka v arhivu teh posnetkov, ki jih oni kažejo, nisem uspel videti. Poročila po eksplozijah. Tukaj bi lahko pravzaprav 2 uri vrtel samo posnetke tistega dne, ki so jih različne televizijske kamere pokazale in kjer govorijo o eksplozijah. Tlele sem pač nekaj izjav iz tega filmčka sem prevedel, mislim, da nima smisla vsega prevajati, slišali boste. Zdaj, kakor, znate, kolikor znate, vsaj tisti, ki znate dobro, te lahko eksplozijo piše. What happened? It was an explosion. We was in the lobby and the third explosion, the whole lobby collapsed on us. What was it like? Horrible. It's like hell. You don't want to know. The whole building just collapsed on us inside the lobby. Was that a secondary explosion? Yes, it was. That was the planet probably? Yeah, definitely secondary explosion. But we was inside waiting to go upstairs. And on the way upstairs, the whole fucking plane blew. And we just collapsed on everybody inside the lobby. Similar to the first tower coming down, secondary? I don't know about the first one, but I know the second one, it was terrible. Then there was a third one, too, after that one. Third explosion after that? Yes, sir. Everybody was inside the building, waiting to go upstairs, and they just let loose. Everything just let loose inside the building. So what you tell me is that there was a plane or whatever hit the building, then a secondary explosion. It was like 3 explosions after that. We came in after the fire. We came when the fire was going on already. We was in the staging area inside the building, okay, waiting to go upstairs. And then it exploded. The whole lobby collapsed on the lobby inside. And it was just mayhem after that? Everybody tried to work their way out. Just trying to help all the brothers get out. A lot of people trapped inside. I was sitting in the Brooklyn Navy Yard, across from Brooklyn. We watched the first explosion. As we're watching the buildings, we saw a black, very large airplane fly right into the second building. It came out of the south, right in front of our eyes. It was so surreal, like a movie set. Second and third explosions also, right? We were in the building for the third one. It collapsed. It was on this drive here for the other one. People that understand, there may be more. Any one of these fucking buildings could blow up. This ain't done yet. This is going to top of this. This couldn't be no worse than this. Couldn't be nothing no more worse than this. You're in the building trying to help people, and it's exploding on the inside the building. So I don't think it'll get any worse than this. Seven is exploding. Seven ga poka, bi rekel, ko bi najboljši prevedel to. To je res samo del. En kup novinarjev imate, ki govorijo, kako so se pogovarjali z gasilci, z policaji in tako dalje. In res lahko to 2 ure, samo različne komentarje in zgodbe o bombah poslušamo. Tukaj tole sem pa dal zraven letalo American Airlinesa.
Vidi, tada je drugiego kaj govoril, jer je rekel, da je videl črno letalo. Ne? Tole je zelo svetlo letalo in v lepem sončnem dnevu bi ga mogel videti. Namenoma sem pa dal sliko ene razbitine, to bomo pa potem videli. Zdaj, zakaj pravzaprav se arhitekti pa gradbeniki so se tudi združili v eno svojo organizacijo in zahtevali preiskavo? Zato, ker preprosto v zgodovini sveta se še ni zgodilo, da bi stolpnica zgrajena iz jekla se sesula. Nikoli. Tukaj so podatki o nekaterih požarih. Tale je iz Windsor Towera v Madridu, kjer je požar, vidite, da krepko gorel 20 ur. 17 ur. Tudi v VTC-ju je 75. leta požar gorel 3 ure. Tukaj sta se pa stolpa zrušila eden po slabi uri, eden pa po dobri uri, mislim, manjka 90 minut. Ne? In to je dobesedno neverjetno, s tem, da pol obstaja še tretji stolp, ki se je prav tako zrušil. Se pravi, zgrajenih je železnih stolpov morje po celem svetu. Ampak samo v enem dnevu so se trije uspeli zrušiti. Ne? In zrušili so se z hitrostjo prostega pada, kar je pravzaprav še bolj neverjetno, kajti vsak ta stolp je imel okoli 100 milijonov, ne, milijon ton železja iz debelih debele jeklene tremove. In vsi ti jekleni tremovi niso zaustavili padca niti za eno sekundo. No, tukaj le imam še par filmčkov, tole je posnetek, ki pa bodite pozorni na zvok, na eksplozijo. Slišite? In potem... Se pravi, najprej smo slišali eksplozijo in potem smo zagledali, kako se vse širi. Zvok vemo, da potuje bistveno počasnej kot svetloba, ne? In bi mogel biti obratno. Najprej bi mogel videti in potem šele slišati. No, pri tem pa, če pozorno gledamo tele, kako to tole pada, pa opazno te, ko je imenovane scripts, ne vem, kako bi v bistvu prevedel. Let's look carefully at the collapse itself. Notice the puffs of concrete issuing from the sides of the building well ahead of the collapse wave. Called squibs in demolition language, these are actual explosives, charges firing visibly through the exterior as gravity pulls the building down. Here are more. Najboljši dokaz pravzaprav, da je šlo tukaj za načrtovano rušenje in ne pravzaprav za padec zaradi ognja, vročine in podobno. Najbolj zanimiv pri celem dogodku tega dne je pa pravzaprav zrušitev stolpa 7. Tele imate schemo, kako izgleda, to je stolp 1, stolp 2. Tukaj le vmes je stolp manjši, to so 19-stropne stavbe, šestka. In šele za šestka tle je še ulica in potem je 7K47 nadstropna stavba. Stavbo so evakuirali že ob 9. uri, kar je zanimiv podatek, zato ker ko je prvo letalo priletelo v severni stolp, so nekateri iz južnega začeli bežati. Ko so prišli dol, so jim rekli, se je varno, vi pejte kar nazaj delati, ne? Ni problema. In ali so šli gor delati in nekateri se pač niso več vrnili. Medtem, ko so pa sedemko pa evakuirali ob 9. uri. Ne. V sedemki so bili prostori FBI-ja, CIA, tukaj je bil županov urad za ravno za izredne razmere. Posebej, mislim, da 22. 23. nadstropje sta bila posebej ojačana z neprebojnim steklom, imeli so dizel gorivo za elektriko, vodo so imeli, vse so imeli. Ne. Ampak župan tisti dan ni šel v VTC 7, ne. Svoj štab je lociral nekje drugje. Tudi ta zrušitev je nepojasnjena in tudi neomenjena. O tej stavbi se zelo malo govori, jaz sem prepričan, da večina ljudi niti ne ve, da je se je ta stavba zrušila. Zrušila se je popoldne šele 20 čez 5.
Ker so pokazali to rušenje enemu nizozemskemu strokovnjaku, Jovenku, za rušenje stavb, je najprej rekel, ja, to je tipična demolition, ne? Načrtovano rušenje. Pa so mu pa rekli, ja, to je bilo 11. septembra, tole se zgodil v New Yorku. Prav, to pa ne more biti res, ne? Ja, pa je res, pa ne more biti res. Pa je res. Rekel, so mogli pa zelo hiter delati. In mislim, če strokovnjak reče, mislim, da mu lahko verjamemo, se s tem si pravzaprav služi kruh. No, tukaj so bili pa tudi shranjeni podatki o Enronu, ne vem, koliko poznate, to je bila velika finančna afera pred leti. Enron je bilo neko ogromno podjetje, ki je šlo v stečaj. Skupaj z njim je propadlo tudi ta fond za penzije. Ogromno kriminala se je pokazalo, da je bilo zadaj, ampak zelo malo ljudi, mislim, da enega ali dva so uspeli obsoditi, potem pa ne več. Zakaj niso obsodili ta največjih rib? Ne? Preprosto, nimajo dokumentov več, ker so bili vsi shranjeni v World Trade Centru 7. No, tukaj je pa prikaz, kako se je zrušil World Trade Center 7 in pa poleg je pa ta kontrolirano rušenje. Ne? It's a tall building 7, right? A football field away from the Twin Towers. Oh, okay, so what we're showing is left what happened. In fact, right is a control where you are using, or the people who made this happen, used demolition. Indeed, and it's a direct comparison. And you can see that, indeed, almost... No, najbolj zanimivo je to, da so o zrušitvi stavbe poročali, še predno se je zgodil. Tale, Jane Stanley je tisti dan prišla v New York, poroča, se postavila pred stavbo v nekaj čez 5 minut in začela veselo govoriti, kako se je porušila še tretja stavba, oh in sploh. Ampak stavba pa za njo lepo, da bi še veselo stoji. 15 čez 5 se slika samo malo zakocka in prekine. BBC je rekla, da je potem dala izjavo, da je do tega prišlo zaradi prekinitve signala, da so imeli plačan satelitski signal, mislim, da samo do 15 čez 5 in da je zato prišlo do te prekinitve. Ne. Bolj verjetno je, da so njo na brzino skenslali in prekinali, da se ne bi videli, kaj se dogaja zadnji. No, bo je pač malo prepozen že. No. Zanimivo izjavo je dal tudi lastnik Larry Silverstein, ki je rekel, da se je pogovarjal z šefom gasilcev in da je rekel, ma to, ki življenj smo že izgubili, ne, pa da, ker sem mu rekel, da se je sedem, ker ne bojo mogli rešiti, sem rekel, potem jo pa porušimo. Uporabil je izraz pull it, let's pull it. In potem smo gledali, kako je stavba padla. Zdaj, ki je to prišlo v javnost, seveda vsi skočili v luft, je on potem rekel, da je s tem mislil na evakuirati gasilce, ne, da potegnejo gasilce ven. Ne. Poleg tega, da se ta pulit se uporablja tudi za druge načine rušenja stavb, recimo za zajlo jih potegnejo ostanke stavb in vlečejo. Ne. No, ampak dejstvo je, ki se ga najdemo v poročilih Nista in Feme, da so gasilci stavbo že zdavnej zapustili. Ne. No, tukaj le malo pozabil moment, pravzaprav je zanimivo še eno pričevanje in sicer enega od zaposlenih, to višjih zaposlenih, mislim, da je bil en pomočnik direktorja, ki je takrat prišel v tisti županov center, pač koordinirati akcijo, ne? Pa še on in še eden sta prišla gor, sta videla, da je vse prazno, policaji so že praktično vse evakuirali. Ko sta se pa potem vračala, naenkrat dvigala niso delala in sta šla po stopnicah. Prišla do 8. nadstropja, ker so stopnice naenkrat eksplodirale, jo vrgle nazaj gor. Potem sta iskala, klicala na pomoč gasilce. Prav gasilci glih dobro so prišli, so začeli samo teči. Sta gledala, pa zdaj preč tečejo, ne namreč, da bi prišli pomagati. In takrat se je zrušil prvi stolp. Ko so prišli nazaj, so spet začeli teči in spet se je zrušil ta drug stolp. Tako da, to v bistvu s tem je povedal, da so v stavbi potekale eksplozije, predno je karkoli lahko poškodovalo stavbo.
Potem so končno enkrat gasilci uspeli priti do njih, so jo potegnali ven in gasilc, s katerim je šel, mu je rekel, ne glej na tla, ne. Pravi, nisem gledal, ampak sem pa čutil, da hodim po truplih. Ne. Uradno v World Trade Center ni nihče umrl, ampak tam on je zatrdil, da je hodil po telesih. Dobesedno in ven so ga spravili skozi eno lukno. Poleg njega je bil ta gasilc, ki ga je potegnil ven. On je pa rekel, ja, stavba pravi, je izgledala tako, kot v filmu Umri pokončno. Pravi, razdejanje. No, zdaj gremo naprej. Tretje letalo se je zaletelo v Pentagon. Letalo, pravzaprav ne samo, da se je zaletelo. Ne? Zdaj, če letiš takole proti eni stavbi, kot je Pentagon, in seveda, po mojem mnenju, rad se zaletu čim prej, predno te kdo sklati dol. Ne? Ampak ne. Ta pilot je zaokrožil, ko je prišel v bližino, je zaokrožil, se je spustil navzdol, letel tik nad tlemi in se zaletel v tale del Pentagona in to ravno tisti del Pentagona, ki so ga takrat renovirali. Tukaj noter bi mogel biti takrat par tisoč ljudi, bilo jih je par sto. Samo tisti, ki so pač delali ta obnovitvena dela, pa v pisarnah tam poleg nekje. Ne. Tako da vse skupaj je v Pentagonu takrat umrlo, mislim, da okoli 180 ljudi. Ne. Sicer bi bila ta številka nekajkrat večja, verjetno tudi, da bi dosegal lahko par tisoč. Ne. Se pravi, zelo se je potrudil, da je zadel ravno del, kjer ni bilo ljudi, ne. Da so bile žrtve minimalne. Policija in novinarji so takoj so prišli na kraj dogodka in so zatrdili, da niso videli nobenih ostankov letala. In da ne morejo potrditi, kaj se je tam dogajalo, je kaj eksplodiralo, je bilo letalo, koliko milo, koliko. Na tiskovnih konferencah v Pentagonu, tam do 11. do 14. kar so jih imeli, so prav tako rekli, da ni nobenih omembe vrednih ostankov letala. 14. so povedali, da so najdeli samo dve črni skrinici pa eno signalno luč. To je bilo vse. Kje je par deset ton aluminija, jekla, sedežev, zgubil se je. To so bile razne teorije, to vročina taka, to je aluminij se je uparil, pa tako, ne. No, v glavnem, nič. Letalo naj bi prebilo tri. Pentagon je sestavljen iz petkotnika in pa več stavbe ena za drugim. Tri stavbe je letalo prebilo. Ne? In na koncu je naredilo tole luknjo s premerom cirka 2 do 2,5 metra in tole je priletelo tlele ven. Ne? Kaj je bilo zanimivo, da prva luknja je bila še ne toliko velika, da bi lahko trup šel skozi. Ampak trup je lupina, ne? Ko jajce. Nikjer pa ni bilo lukan za motorje. Motorji so pa pravzaprav poleg podnožja, kjer so kolesa, edini res trd del letala. Ni bilo lukan za motorje, motorji so cirka 2 metra veliki, ne? To bi naredil orang lukno. Potem zanimivo je, da letalo je preletelo s hitrostjo 530 mil na uro. To je hitrost, ki jo Boeing 757 doseže na cirka 11 km višine. Niti slučajno pa jo ne more na tleh, ker je zrak preveč gost, prevelik zračni upor je. To je potrdila tudi tiskovna predstavnica, ki so tako nekako za što so vprašali, če se lahko leti letalo 530 mil na uro po tleh, se je sam zasmejala in rekla, ni šanse. No, ampak še bolj zanimivo je pa to, da je letalo letelo tik nad zemljo, pol metra nad zemljo, turbulence ni bilo nobene, da bi ga kaj zamajalo, ampak skrili je odtrgalo 5 uličnih svetilk. In to ne skrili tukaj pri trupu, ne, ampak skrili na koncu, takole. Je odtrgalo 5 uličnih svetilk, kovinskih, in vrgalo po tleh. Ne. Letalo je iz aluminija. In če se sreča ta aluminij, pa tista ulična svetilka kovinska, mislim, da bi letalo bi mogel vsaj zanihati kaj, ne? Nikako ne bi lepo, ampak ne, letalo je kljub temu letelo lepo naravnost. No, pa to še ni vse zanimivo.
intervju kontrolorke letenja iz letališča tam, ne, je rekla, da ko so gledali to neznano letalo, ker niso vedeli, katero letalo prihaja, pač imeli so primarni radar, ki vidi vse, kar leti v zraku, in so bili prepričani, da gre za vojaško letalo. Glede na to, kakšen krog je naredilo, s kakšno hitrostjo je preletelo in vse. Nikakor noben mu ni padlo na pamet, da bi to bilo lahko potniško letalo. No, najprej so preiskovalci kot pilota določili enega Arabca, za katerega se je izkazal, ki je bil pilot tudi profesionalno, ampak se je izkazal, da je še živ, lepo še pilotira za Saudsko Arabijo. No, na kar so pa rekli, pa je pa vozil pa tali Hani Hanjur, ki je, se je učil leteti tam na Floridi. Ne? No, ampak njegov inštruktor je rekel, da on sploh ni znal leteti. Ne? Niti ni imel kakršnekoli volje, nikoli pokazal, da bi se naučil leteti. Kljub temu pa je naredil manevr, ki ga niso sposobni narediti nobeni piloti. Spet smo pri tem, kaj so videli priče. In spet je zanimivo. Ne? Eni so videli potniško letalo, nekateri so celo povedali, da je to bil Boeing 757. Edini, ki je pa imel več časa za gledanje, ker ni gledal z ceste, iz avtomobila, ampak iz, mislim, da iz sobe ali pisarne, je rekel, da gre, da je šlo, da je videl manjše letalo za nekje 8 do 12 potnikov. Večina jih pa pravi, da je imelo predirljiv zvok, podoben zvoku lovca, podoben zvoku rakete. Dva med njimi sta pa, in to je, eden je bil celo vojni dopisnik, sta trdila, da so motorji za trenutek zastali, potem pa je letalo pospešilo in se zaletelo v Pentagon. To, kar sta povedala, je pa tipično obnašanje vodenega izstrelka v zadnji fazi leta, ko se usmeri, da se usmeri, zmanjša moč motorjev in pa potem pospeši z vso hitrostjo, zato da se zabije in da lahko prebije razne betonske bunkerje in podobno. No, tole sta pa izjavi dveh oficirjev, en je general, on je bil vodja dela varnostne, vojaške varnostne službe, ki se je ukvarjala s fotografiranjem in razbiranjem iz fotografij ruskega orožja in ostalo. Ne. Se pravi, človek, ki je celo življenje pravzaprav delal s tem, da je gledal fotografije in jih meril in prilagajal v okolici in ugotavljal, koliko je kaj velik. Ne. On je rekel, da dokler ni videl fotografij Pentagona, je verjel, kar so rekli, kaj enkrat zagledal fotografije Pentagona, je rekel, ni šans. Ne. Ta drug je pa polkovnik, ki se je pa ukvarjal s preiskavami letalskih nesreč, se pravi, bil je na ne vem kolikih teh mestih nesreč in pravi, da tudi v Pentagon se ni mogel zaleteti Boeing 757. Vendar imamo priče, ki trdijo, da so videli Boeing 757, po naključju so spet seveda vsi novinari, skoraj. Pa tudi eden je trdil, da je videl, kako je letalo zaletelo in odbilo tisto ulično svetilko. No, po pol leta prej sem govoril, da ni bilo nobenih vidnih delov, ne, se pa pojavil tale fotografija Marka Farma, ki je bil tudi vojaški fotoreporter in je bil takrat v Pentagonu in je rekel, da je posnel tale posnetek, da je naredil po nekaj minut potem, ko je letalo preletelo. No, tukaj zanimivo je to, da tle glede na eksplozijo in to, kakšno je bilo tisto, ne, bi lahko pričakoval, da bo kaj ožgan. Nobenač črnega ni, ostanki so čisti. Kaj pa ta del, iz katerega konca letala naj bi pa prišel? Nekateri pravijo, da ne pripada Boeingu 757, drugi pa pravijo, da pripada, ampak da je to iz desne strani letala. Tako je pa z desne strani preletel na levo stran lukne, ne? Je pa tudi še eden od čudežev, ki so se zgodili tistega dne. No in potem, ko so spet malo intervjuali, so ugotovili, da tudi tisti, ki so takrat gasilci, vodi gasilcev in to, ki so rekli, da ni bilo nobenih delov letal, se zdaj spomnijo, FBI je rekel, da imajo praktično vse dele, skoraj bi ga lahko sestavili nazaj. Ne? Ampak spet je prišlo do ene zanimive situacije, in sicer, da imamo dve uradni verziji leta, končne poti do Pentagona. In sicer
rdeča je ta uradna verzija, ob kateri leži tistih pet prevrnjenih luči. Tale modra je pa spet uradna verzija, tele NTSB, to je pa ta urad za varstvo v letalstvu, ne, nekaj takega, security bureau, nekaj takega, ki je pa naredil simulacijo leta glede na podatke, ki naj bi jih dobil iz letala. No, in imamo priče sedaj, ki potrjujejo let na simulaciji, imamo priče, ki potrjujejo let po uradni verziji. Se pravi, če je nekdo videl, da je utrgal tam ulično svetilko, je tukaj, je to letel tukaj, ne. Prav, imamo pa tle, recimo, priča, ena od prič, ki je trdi, da je letalo preletelo iz te strani medicinske postaje, je pa bila v tistem trenutku tukaj le, in sicer je kontrolor letenja na heliodromu v Pentagonu. On je dobesedno gledal letalo, ki leti proti njemu in je preletelo morda 100 metrov proč od njega. Tako da tri človek, ki bi mu lahko verjel, da je videl, ker je rekel, da se je dobesedno vrgo po tleh, ne, ko je videl, kako prehaja. In on je potrdil, da je letalo preletelo z te strani. Ne. Niso ga pa spraševali, kakšno letalo je pravzaprav bilo. Spravo imamo dve uradni zgodbi dogajanja. No in zadnje, Pennsylvania, let 93. To je taka tipična ameriška saga, kjer se pač mali potniki uprejo močnim teroristom in zadeva se pač žalostno konča, letalo pade in vsi umrejo. Tole je prizorišče tega dogodka, kjer je padlo letalo. No, zdaj vidite, zakaj sem vam prej pokazal letalo American Airlinesa, ki je bilo razlomljeno. Ne? Tukaj le ne vidite nobenega letala. Nobenega kosa letala. Ko so novinari s helikopterjem tukaj le prišli na to, so snemali, je novinarka rekla, da največji del, ki ga tam ona vidi, ne, je tak, da bi šel lahko k telefonski imenik, ne, se pravi A4 format. Ne. En gasilc, ki je tudi govoril pred kamero, je rekel, se je sam čudil, kje so trupla, pravzaprav, mogli bi biti stoli, ni delov, ni trupel, ni česar, pravzaprav ni. No, ampak nekaj je pa le bilo, črna skrinjica. Črna skrinjica je pa edina črna skrinjica na svetu, ki so jo izkopali pod objektivom kamere. Imate ogromno posnetkov, ki so najdel skrinjico, pa jo nosijo, ne? Ampak da bi pa kamera posnela, kako jo bagar izkople, ne? Tega pa ni še bilo, nažalost pa tudi jaz zdaj nisem spet najdel tega posnetka, tako da ga nisem mogel prikazati. V glavnem, no, so pa tudi bili ostanki letal, so jih potem najdel, ampak to se je vlekal par kilometrov naprej. Ne? In zato so se pojavile govorice, da je pravzaprav letalo bilo sestreljeno, kajti tam na mestu, kjer naj bi padlo, je očitno počela neka bomba, nič drugega ni bilo, medtem ko ostanki letala so bili raztrešeni, pol par kilometrov daleč na zelo velikem področju. No, te podatke, ki jih je spet NTSB posredovala, so spet pregledali piloti in so ugotovili, da letalo ni preletelo tako naravnost, kot je tam nekje prikazano, pač luknja v zemlji, ampak pod kotom 40 stopinj, ne, pravi takole. Če bi letalo preletelo takole, bi zarilo, dobesedno zarilo po tleh, ne, ne bi bil krater luknja, ampak bi se to vlekel. Poleg tega pa so ugotovili tudi, da so ta letala imajo varnostne mehanizme, ki se sprožijo, če pilot slučajno ne more odreagirati v primeru, da letalo drvi na vzdolj in tudi ti mehanizmi se niso sprožili. No, zato so se seveda pojavile govorice o sestrelitvi, no in to govorico je potrdil nihče drug kot Donald Rumsfeld. I think all of us have a sense, if we imagine the kind of world we would face, if the people who bombed the Bess Hall in Mosul, or the people who did the bombing in Spain, or the people who attacked the United States in New York, shot down the plane over Pennsylvania and attacked the Pentagon. Shot down the plane over Pennsylvania. Se strelili letalo nad Pennsylvania. To je on povedal pred ameriškimi vojaki leta 2004, se mi zdi, v Iraku.
No, po 11. septembru, kaj je bilo, najprej so politiki govorili, joj, kdo bi si lahko zamislil, če smo tako dejanje, nismo bili pripravljeni, ne? No, in kdo je, si je lahko to zamislil, odgovor? Norad, tisti, ki je varoval zračni prostor nad Kanado in Ameriko. Ta dan je imel ravno vajo in ena od tema te vaje je bila tudi ugrabitev letala in napad tudi na VTC, ugrabitev več letal. Nad kar se je izvedlo, da ne samo ena vaja, takrat je bilo več vaj, istočasno v istem dnevu. In tako da v nekem trenutku je bil Norad obveščen o 22 ugrabitvah, imel je pa na razpolago 8 lovcev. Po 4 je po 2 skupaj pa morda leteti. In zato imamo tudi ten posnetek za dobi, ko so iz FAA prijavili, da se nekaj čudnega dogaja. In je ta človek od Norada je rekel, aj to vaja, a je res. Res je, ne. Dobesedno niso več vedeli, kaj se dogaja, ne. No, tole je pa z leta 97 naslovnica FEMA študije. FEMA je Federal Emergency Management Agency, se pravi, to bi rekel, kar nekam mogoče malo drugačna naša civilna zaščita, pač nekaj, kar naj deluje v primeru kakršnikoli nezgodi to. In vidimo tukaj le World Trade Center, lepo na muhi. No, ko so to začeli čistiti, te ostanke World Trade Centra, se je pokazalo, da je tukaj le ogromno takih poševno odrezanih stolpov in pa tukaj, če pogledate, vidite talino. Ne. Ogen nikoli ne more goreti tako močno, da bi jeklo se stalilo. To je 1500 stopinj. Ogen doseže tam nekje do 1000 stopinj vrh glave, pa še to težko, ne. Seveda, to je rekel, nedvomen dokaz, da je bilo tukaj uporabljen nek eksploziv, neko sredstvo, ki ima to, ki razvije tako toploto, da se jeklo lahko stali, ne. No in tukaj je pa spet eno teh, ki se ukvarjajo z rušenjem stavb, ki razlaga... The way we do this is by cutting the beam at an angle, which through a series of beams cut at the same angle, will tend to make the building shift over and walk. No. Da se stavba sprehodi, je rekel, v tisto smer, kjer, kamor jo želite postati. Ne? No in tukaj sta pa dva delovca, ki postavljata na železen tram takle to sredstvo. Ne? Potem gasilci so poročali o najdbah jekla, o staljenem jeklu, o rekah jekla, ki so jih dobili še dol. Potem po parih tednih, ko so že odstranjevali ruševine, ko so nalili ne vem koliko vode gor na to. Zelo en duhovnik je rekel, ki je hodil semle, da je enkrat ugotovil, ki se je vračal, zakaj mu je tako, da mu je prijetno na teh ruševinah. In potem je ugotovil, prijetno mu je bilo to že januarja, ker je bilo tam tako toplo. In če bi ta ogen gorel pač samo v tistih vrtnih nadstropih padel dol, ni bene variante, da bi ta temperatura se vzdržvala par mesecev. Ne? No, te jeklene ostanke so praktično takoj prodali na Kitajsko, kar je razjezil gasilce, kajti to je v bistvu dokazno gradivo, ki ga je treba raziskati, zato da ne bi prišlo do istih napak, tudi pri gradnji novih stavb, s čimer seveda gasilci skrbijo za svoje življenje. Ne? No, ampak to je šlo zelo na hiter. Tole je pa recimo termični posnetek 5 dni po dogodku, ki ga je poslala v javnost NASA in kaže na dveh, na točki A in F, se pravi na stolpnica 7, F je pa južna, je dvojka, preko 700 stopinj Celzij. 5 dni potem, ko so gasilci že nalili ogromne tone vode, da so to hladili, pa tisti prah uničevali. 700 stopinj, kar pomeni, to je pa recimo temperatura, ki jo dosežete, če kurte tako normalne oka. Ne? No, po parih dneh so pravzaprav preiskovalci, mislim, da je bil FBI, so pokazali ključni dokaz in sicer potni list tega Satama Rezukamija, ki je nekako preživel nalet letala v World Trade Center in pristal zunaj v prahu. Iz kakšnega materiala je
ta potni list, da je preživel tisto ognjeno kroglo, kje je bil spravljen, da je lahko letel takole ven, ne? To se ne ve, v glavnem so ta, to so pa hitro umaknili, pa niso več o tem govorili. Prav. No, stolpice ne bi se zrušile zaradi vročine, ne? Ampak na posnetkih kamer so pa ujeli tudi te dve ženski, ki sta tukaj lepo šle na, se pravi, do tiste lukne, kjer naj bi letalo kar šlo. No, skazali se je, da so bili mnogi obveščeni o napadu. Ne? No in tukaj je, to je bilo 4. decembra, je filanček, kjer je Bush... Well, Jordan, you're not going to believe what state I was in when I heard about the terrorist attack. I was in Florida. And my chief of staff, Andy Card, well, actually I was in a classroom talking about a reading program that works. And I was sitting outside the classroom waiting to go in, and I saw an airplane hit the tower of a TV. You know, the TV was obviously on. I used to fly myself, and I said, well, there's one terrible pilot. And it must have been a horrible accident. But I was whisked off there and didn't have much time to think. We've all seen Andy Card do that. None of this can ever be retracted. It is an interlocking historical record. Obratno so Bushu povedali pred temi otroci, da je drugo letalo se zaletelo. On je tukaj ostal še z otroki 7 minut, nekaj taka, potem je šele šel. Ne? Če to ne bi bilo organizirano, bi vedel, bi ga odpeljali 1, 2, 3. Ne? Ampak zanimivo je to, ne? Da se je, da on ni mogel videti prvega letala, na televiziji, kajti prvo letalo, kako se je zaletelo, so prikazali šele naslednji dan. In to je bil tisti posnetek, ki sem vam ga jaz pokazal na začetku, francoski. Se pravi, kdo mu je pokazal, kdo je posnel nalet prvega letala. Se pravi, Bush je bil obveščen, vedel je, kaj se dogaja. Ali župan San Francisca je priznal, da je prejel obvestilo, naj ne leti. Ne? Niso povedali nikoli, pač njegova varnostna služba, pa iz FAA, pa to nekako so potem zataškali so zadevo. Župan Giuliani je bil ravno pod drugim stolpom, ker je nekdo prišel in rekel, da bolj da se omaknejo, ker pravijo, da se bo stolpnica najverjetneje zrušila. Ne? In gasilc ga je sam čudno pogledal in rekel, kako smo se stolpnica zrušila, se je še nikolem bena ni. Ne? No, ampak 10 minut po tistem se je VTC-2 zrušil. Ne? In pa zanimivo je 9 sestankov, se pravi pomembnih ljudi, vodi velikih korporacij in tako, je bilo tisti dan prestavljeno na druge lokacije. No, in pa še zanimivost, George Tenet, ki je bil direktor CIA, je pred preiskovalno komisijo izjavil, da je sistem utripal rdeče. Se pravi, imeli so toliko podatkov o tem, da se nekaj dogaja. In tudi imamo pričevanja agentov FBI-ja, ki so dejali obvestila o tem, da se neki Arabci šolajo, tam hodijo na učijo leteti in tako dalje. Vendar nihče ni ukrepil. Pa iskreno rečeno, tudi nihče ni bil kaznovan. Zaradi praktično nedelovanja in CIA in FBI-ja niso odpustili niti čistilke. So pa napredovali mnogi, ki so bili takrat v vrhu in so imeli moč ukrepati, ne? Pa niso. No, potem so sledile preiskave. Prvo preiskavo je naredila FEMA, ta Federal Emergency Management Agency, ki je ustanovila neko enoto, DEPAT, ki je pravzaprav delala za ston. To je bila skupina volonterjev, ki pa so zahtevali načrt stavbe. Ga niso dobili. Načrt stavbe je ostal skrivnost tam do leta 2006, ko je nekako pricurljal v javnost del načrta samo. In še danes ne vemo točne konstrukcije stolpov VTC. Niso smeli komunicirati z novinarji, hoteli so pozvati javnost, da jim pošljajo kakšne posnetke in podobno. Ne? Niso jim dovolili in pa celo preprečevali so jim, da pridejo tja na teren, da si ogledajo sami situacijo. No, ampak kljub temu je FEMA dobila nekaj tega železja iz ostankov in prišla do pravzaprav
napisala poročilo in prišla do enega zelo pomembnega, ene zelo pomembne ugotovitve. Ne? V tisti talini, ki je niso znali pojasniti, so najdel žveplo. In žveplo tvori pač železov sulfit in tališče te taline je bilo ne 1500, pač pa okoli 1000 stopinj. Ne? Žveplo pa dodajajo termitu. Termit je zmes aluminija in železovega oksida, ki razvije nekje, mislim, da okoli 2000 stopinj. Dodajo mu pa potem žveplo, da izboljšajo njegovo delovanje. In Fema je tudi zapisala, da vir tako velike količine žvepla ne znajo določiti. Žveplo ni snov, ki bi jo mi imeli normalno v pisarnah. Ne? Ni. In predvsem pa ni tam objeklu, pa, da se bo lahko vezal na železo. In o tem žveplu nihče kasnej nikoli več ni govoril, ostal je tukaj. Ne? No, potem pač javnost je še vedno pritiskala, predvsem World Trade Center 7 je vzbujal precej zanimanja. Zato sem naročil National Institute for Standards and Technology, ne, oni naredijo analizo, zakaj je pravzaprav VTC 7 padel, pa zakaj sta se stolpa zrušila. Ne? Oni so prišli do spoznanja, da je ogenj zmehčal jeklo. Jeklo zgubi polovico svoje nosilnosti, trdnosti pri 650 stopinj Celzija. Ampak niso mogli tega nikakor dokazati, potrditi. Delali so skupaj tudi z drugimi podjetji, ki so delali razne analize in nikakor niso potrdili tega. Eno od podjetij je tale Underwriters Laboratories, ki je v 60-ih letih pravzaprav izdal certifikate za to jeklo in v katerem so pač garantirali, da to jeklo ustreza kvaliteti in da zdrži ogenj. Pač določen čas, 3 ure naj bi zadeva vsekako zdržala. No, ko je tisto neko mestno poročilo videl eden od direktorjev, Kevin Ryan, je pisal na NIST in pismo je pa poslal še enemu od teh, ki se ukvarjajo z raziskavami tega dogodka. In ko je pismo prišlo v javno o termični ekspanziji, so nas mislim, da učili, če ne v osnovni šoli, pa vsaj v srednji. Seveda, ko pride do kakšnega takega pomembnega dogodka v Ameriki, ustanovijo kongresno preiskovalno komisijo. To ponavadi naredijo v roku parih dni, 7 dni, 10 dni, maksimalno par tednov. Tukaj so se upirali več kot eno leto. 411 dni je trajalo, da so ustanovili preiskovalno komisijo in ko so jo ustanovili, so povzročili ogromno zgražanja, kajti vodja komisije naj bi bil Kissinger, ki je za katerega pravijo, da pravzaprav ne upa več potovati po svetu, ker ga smatrajo za vojnega zločinca. V mnogih državah med drugim je imel prste vmes tudi prav tako 11. septembra 1974. leta, ko so v Argentini vrgli z oblasti Allendeja in vzpostavili Pinochetov režim. No, potem so zamenjali z enim drugim, pa spet ni bilo v redu, pa s tretjim. Glavno predno je komisija začela delati, je trajalo leto in pol. Ne? No in tukaj je pa primerjava sredstev, ki jih je komisija porabila za to svojo knjižico, poročilo o dogodku, in pa primerjava sredstev, ki so ga dali samo za raziskavo Clintonove afere z Moniko Lewinsky. Ne? Tukaj lahko dodamo potem še milijone, ki so bili za druge afere, tako da tisto poročilo Starove komisije je za poročilo Starove komisije je šlo 40 milijonov dolarjev, to so neke stvari pred Clintonom, potem pa še nekaj v glavnem, da jaz so za Clintona vse skupaj 65 milijonov porabili, tem 15 milijonom, pa če smo čisto pošteni, ne, moramo dodati še 600 tisoč dolarjev, kakor so jih zapravili za FEMO, pa mislim, da ravno tako je ne 15 ali 20 milijonov, kolikor je sestale analize na NIST-u. Ne. Prav skupni znesek vsega tega je pa manjši od zneska, ki so ga zapravili, zato da bi Clinton navrgal z oblasti. Nekako, če pogledamo to poročilo, ki se ga dobi na internetu, ne? Nihče ni kriv, ne? Dogodek je še najbolj
posledica pomankanja domišljije, ker si pač nihče ni mogel zamisliti, da bi se kaj taga lahko zgodil. Kot smo videli, so si to zelo dobro nekateri zamislili. Kaj so posledice tega terorističnega dejanja 11. septembra? Prvo je bil patriotski akt. To je zakon, ki so ga sprejeli. Mislim, da je prišel v kongres že 13 dni po 11. septembru in ki je krepko oklestil vse svoboščine. Dal je policiji pravico, da ljudi pod sumom terorizma aretirajo, zaslišijo, preiskujejo brez sodnih nalogov, prisluškujejo brez sodnih nalogov, pregledajo stanovanje brez sodnih nalogov. V glavnem, cel kup svoboščin so okrnili samo vsem tistim, ki pravzaprav na katere nekdo pokaže s prstom in reče, meni se to zdi, da je tale terorist. No, in nekateri senatorji se s tem niso ravno strinjali, da bi vse to naredili, pa sta, predvsem dva sta to zavirala sprejem tega zakona. Ne. No, in takrat je prišla ven druga afera, Antrax. Takrat so se pojavila pisma z Antraxom, se pravi biološko orožje, in nekaj ljudi je umrlo in med temi prejemniki Antraxa sta bila tudi Tom Daschle pa Patrick Leahy. Ne. Edina dva, ki sta se najbolj upirala sprejemu tega zakona. Na koncu je bil patriotski akt, ki je bil sprejet samo z enim glasom proti, ampak to nista bila ona dva. No, druga posledica, to vsi vemo, vojna v Afganistanu. To je bilo praktično manj kot mesec dni potem dogodku, so zasedali Afganistan. No, leta 2020, se pravi dobro leto potem, so pa že podpisali za novo vlado v Afganistanu sporazum o gradnji plinovoda do Pakistana in seveda, da je tukaj Unocal podjetje, ki se prej s Talibani ni moglo dogovoriti za to gradnjo. Potem pa še naslednja je bila vojna v Iraku, kjer je bilo ravno včeraj, sem v bistvu gledal tale podatek, ocenjujejo, da je do zdaj umrlo okoli 1,5 milijona Iračanov kot posledica te vojne. No, povečana varnost, to pač vidite, če grete na kakšno letališče, se zunce moreš, pas moreš dol dati, pregledajo te ko zadnjega kriminalca, nameščajo telesne skenerje, vse povsod. Tudi recimo v Španiji sem videl tudi te rentgene za opremo, imajo ne samo na letališčih, imajo jih na železniških postajah in samo vprašanje je, koliko bo še mogel raznih bomb početi, da bomo imeli tudi na železniških postajah take skenerje in pa vse povsod, da bomo imeli rentgene za opremo. No, se pravi, kaj pravzaprav vemo? Ne vemo, niti katera letala so vse, kakšna so bila, a so bila sploh ugrabljena ali niso, v glavnem se kaže, da niso bila. Potem vemo, da so na borzi nekateri s tem dobro zaslužili, kljub temu, da so takrat in Bush in ostali so kričali, da to se pa ne sme zgoditi, da bi nekdo na borzi zaslužil z smrtjo toliko in toliko tisoč poštenih Američanov. Preiskava na to temo je bila narejena. Ugotovili so, da je pač to čisto slučajno prišlo do tega, ker je pač v nekem časopisu nekdo pač napisal, da te delnice bojo pa šle gor, ne? Tele bojo pa padle. Kar je zanimivo je, da vsi, ki so sodelovali pri preiskavi teh finančnih transakcij, so dobili status deputy, pomočnika. Pomočnika, se pravi, postali so agenti in s tem, ko so postali agenti, so jim zaprli usta. Totalno. Ker pa je, če si agent, si pač čist poseben državljan in nimaš takih pravic, niti prej nisi imel kot recimo ostali ljudje. Ne. In pa kaj še vemo? Vemo, da je vlada ZDA storila vse, da se ta dogodek nikoli ne bi razjasnil. Za Pentagon, na primer, imamo podatek, da so zaplenili 86 posnetkov 86 varnostnih kamer okoli Pentagona, šli so v vse hotele, vse, kar je pravzaprav snemal zrak tam okoli Pentagona. Do sedaj so šele na pritisk javnosti najprej spustili en posnetek, na katerem se nič ne vidi, in potem so spustili drugi posnetek, na katerem se tudi nič ne vidi. To je samo en tak primer.
No, in to s tým by aspoň zapravo končal. Hvala za to.